Prav en lep dober večer, lepo pozdravljeni v živo v knjižnici Cirila Kosmača. Začenjamo prvega izmed treh, tako bolj zeleno osveščenih, ali pa danes kar smaragdno osveščenih večerov. Tako so si jih zamislili na Posoškem razvojnem centru. Posoški razvojni center je partner projekta Ribasador, ki ga sofinancira Evropski sklad za pomorstvo in ribištvo. In trije tematski večeri se bodo zvrstili, tri ponedeljke, od današnjega ponedeljka še dva naslednja. Tu v knjižnici bosta dva, ta današnji prvi in potem zadnji, ter drugi, naslednji ponedeljek, ki bo v kinogledališču Tolmin. Vabimo vas in vas bomo seveda vedno tudi v živo, da se nam pridružite in da smo skupaj končno, kar smo lahko. Na klepet s priznanimi strokovnjaki smo povabili zares zanimive goste, pogovarjali pa se bomo z njimi o dojemanju narave, njenemu spreminjanju in tudi sobivanju. Danes pa smo torej skupaj tukaj prvič in v čast mi je, da lahko dobrodošlico v Tolminu izrečem doktorju Petru Skobrnetu. Dobrodošli. Hvala za vabilo. Biolog, naj ga čisto na kratko sedaj predstavim, preden zares začnemo. Varuh narave, varstvo narave mu predstavlja tudi način življenja, mu predstavlja tudi poklicno pot. Nekaj časa je bil v vlogi direktorja javnega zavoda Triglavski narodni park, je publicist, predavatelj, fotograf, ljubitelj in poznavalec skritih kotičkov naše lepe dežele. Nekje sem prebrala, zasledila, da ste tudi lastnik zares obsežnega osebnega fotografskega gradiva, ki šteje čez 70 tisoč enot in to samih lepih stvari. Je res? Ja. Drži. Tako da nekaj teh lepih stvari bomo v tem uvodnem delu lahko pogledali skupaj. Verjetno tudi slišali kaj zanimivega. Izvolite k besedi. Ja. Hvala za povabilo, hvala za besedo in pa dobrodošli, da ste vstali od mrtvih, ker je zdaj je za mene prav tudi užitek. Redka so ta predavanja v živo in je čist drugač, če pač uspe ta stik z občinstvom vzpostaviti in je to za predavatelja veliko lažje, kot pa recimo, da govoriš po ekranu. Jaz sem res 40 let sem se poklicno ukvarjal z varstvom narave, zdaj pa pravim, da zdaj se pa bolj z naravo, ker se mi zdi, da je bilo dosti 40 let varstva in da si zdaj lahko privoščim tudi, da malo bolj doživljam in pa se učim v naravi. No in iz teh mojih izkušenj vam tudi predstavil zdaj tole potovanje ob tej smaragdni niti, da bo za razliko od rdeče bo enkrat pač smaragdna. Začel bom pa z eno pripovedko, ena taka razlagalna pripovedka je, in sicer jo je napisal Jožef Levičnik, zgodovinar, organist iz Železnikov in govori o treh rekah, o Dravi, Savi in Soči. In sicer to so bile sestre in enkrat so se šle malo tako staviti, kjera bo prva prišla do morja. No in zvečer sta šle Sava in Soča sta zaspale. Drava je bila pa najstarejša, najmodrejša, najbolj pretkana in sploh ni šla spat, ampak je lepo že šla na pot proti morju. Medtem ko pa, ko se je, zjutraj se je prva zbudila Sava in potem, ko je videla, da Drave že ni več v postelji, je hitro skočila, seveda potiho, da ne bi zbudila še najmlajše sestre in iz obeh svojih izvirov, iz mogočnega izvira nad slapom Savice in pa iz bolj takega lenobnega izvira zelencev pri Podkorenu,
je potem odhitela proti morju. No, zadnja se je pa prebudila Soča. Soča je tudi, ni šla tudi zgodi spata, ne, bila taka živahna gospodična, ne, in je potem tudi malo zjutraj malo poležala, ne. No, in potem se zbudi, vidi, sestre že davno ni bilo več in takrat pa v tej svoji mladostni vihravosti tudi izbere drugo pot, predre gorsko verigo in gre po najkrajši poti do morja. No, ta, zanimivo je, da vse te pripovedke imajo nek namen, neko sporočilo. In če gremo zdaj pogledati, že v sklepu je že Levičnik napisal, ki je nauk te zgodbe. Ne? Prav, Drava se vali tiho in potuhnjeno, Bistra Sava dere, obedve napajata Črno morje, Soča nasprotno bobni urno skozi oske skalnate struge Goriških gora v morje Jadransko. No in vidite, v temle stavku so v bistvu vse bistvene stvari tudi povedane. In če gremo pogledati zdaj, kaj je za zgodbo, kjera so dejstva, bomo videli, da pravzaprav je to, kar je v tej zgodbi napisan, je možno tudi čist s temi naravoslovnimi dejstvi potrditi. In sicer čez ozemlje Slovenije teče razvodnica med Jadranskim in pa Donavskim povodjem. Večino voda gre v Črno morje. No in ta Soča pa ravno napaja potem Jadransko morje. Tale razdalja, ki jo Soča preteče, je v bistvu zelo... Tale razdalja je kratka, to se pravi zračne črte 75 km, če pa gledamo dolžino Soče, ker se seveda vijuga po teh alpskih dolinah, je pa 138 km. No, medtem ko Drava in Sava imata obe več kot 1000 km do morja. Ne? In zdaj vidite, je te zelo mehna razdalja in razmeroma velika višinska razlika. Sploh recimo v zgornjem delu, zgornji kilometri, je kar 250 metrov padca. To je recimo res ogromno na kratki razdalji. No in to daje ton celotni Soški, ne samo Soški dolini, ampak bi rekel kar tem zgornjem delu Tolminske. Zaradi tega so doline so oske in globoko urezane, ker je ta voda imela to energijo, močno, potencialno energijo, ki se spreminja v kinetično in potem tudi se urezuje in temu še pripomore ta mehkejša apnenčasta podlaga in zaradi tega so te doline res tako oske, strme, globoko urezane. No in potem tudi, kjer je bila potem poledenitev, so mogoče sam nekje še ta pobočja malo zaobljena v obliki črke U, ampak še vedno je tale urezovanje je zaradi te velike višinske razlike in pomoči vode veliko. Tudi si morate predstavljati, da zdaj te vode, ko tečejo zdaj Soča s pritoki recimo, so količinsko veliko manjše kot tisti tokovi, ko so bili po poledenitvi. To je bilo ogromno več vode in zato tudi ogromno več te sile. Poleg tega, da so doline tako oblikovane in strmo globoke, so tudi struge take posledica hitrega urezovanja voda. No, to so korita, ki niso samo na Soči, so na vseh pritokih. In povsod tam, kjer je voda naletela na apnenčaste pregrade, jih je razmeroma hitro prežagala. Ne, to se pravi, taka voda, ko ima sabo, nosi pesek,
nosi tudi kamenje. Ne? In ta velika sila razmeroma geološko gledano zelo hitro ureže lahko to strugo. No, ampak te struge pa niso tako urezane naravnost, ampak imajo zelo veliko takšnih uvinkov. Ne? To so ledeniški mlini ali drasle, kjer se, zato ker se voda vrtinči, se potem na tak način tudi potem pride do tega razjedanja. No in ta korita, kot sem rekel, najdemo na vseh pritokih in pa na glavnem delu Soče. To je recimo, to so korita Možnice, ki imajo tudi še en tak zelo lep slap, ki teče skozi naravno okno. Takih slapov je bolj malo, da je kombinacija slapa in pa naravnega mostu. Tudi tam, kjer je velik padec vode, tam so tudi vedno tudi slapovi. Zdaj, v Sloveniji, to se pravi, za nastanek slapu sta potrebna dva pogoja. To se pravi voda, a ne? Brez vode ni slapu. In pa neka skalna stopna, neka stopna, ki jo mora potem voda premagati. Zdaj, te stopne lahko na različne načine nastanejo. In tukaj, recimo v Soški dolini je največ teh slapov, ko recimo voda naleti na neko tršo kamnino in se potem tam počasneje vrezuje ali pa recimo tudi po soteski gloda nazaj in nastane taki slapovi. No, tole je slap zapotoški slap. Gotovo je najbolj znanih je pa slap Boka, tudi je najbolj vodnatih pri nas. So tudi med te više slapove, vse, kar je nad 100 metrov, so za Slovenijo visoki slapovi. Pravim pač za Slovenijo. Ne? Zdaj, Angelov slap v Venezueli je toliko visoko, ker severna Triglavska stena. Ampak mi imamo vse bolj tak bonsai zadeve. A ne? Ampak tudi Boka je recimo takrat, ko se sneg topije, tudi širina Boke je recimo primerljiva z Ljubljanico v Ljubljani recimo po širini. No in še tudi pri Boki je zanimivo tudi ime. Zelo povedno je, to prije iz italijanščine Boka usta, a ne? Ker sredi stene voda izvira in dejansko nekaj 10 metrov za ustjem slapa je kraški izvir in voda priteka iz notranjosti iz kaninskega drobovja. Vidite, kanin je sestavljen iz apnencev. Je apnenčast masiv in na območju kanina so najvišje zmerjene padavine na območju Slovenije. To se pravi, tudi čez 5000, 4000, 500, to so različne so številke, 5000 milimetrov, to pomeni 5 metrov vode pade vsako leto na kaninu. Zakaj je ravno kanin tako vodno bogat? Zaradi tega, ker se sredozemske gmote, ki so tople in vlažne, se začnejo ob kaninu dvigovati in pri tem se ohlajajo in potem tudi dežuje, sneži, karkoli že je. No in posledica tega je, da je območje kanina eno naših najbolj bogatih kraških območij. Mi navadno, kadar govorimo o krasu, mislimo na klasični kras med Trstom in pa Vipavsko dolino, ali pa mogoče še na notranjski kras, potem pa nekako ne dojemamo, da so naše gore, Julijske Alpe, Kamniško-Savinjske Alpe in seveda med Julijske spada tudi Kaninsko pogorje, da je tukaj apnenec in za nastanek kraških pojavov sta potrebna dva pogoja, apnenc in pa voda. No in zaradi tega te ogromne količine vode, ki padajo čez leto, veste, da če ste polet na kaninu, če nimate sabo vode, vam bo trda predla, ne? In rečete, kje je zdaj tistih 5 metrov vode. A ne? In seveda je ni, zaradi tega, ker to vse ponikne in gre potem sistemu
v notranjost kanina, kjer so, je velika gostota jam, veliki prostori in potem na robu kanina imate pa te močne izvire. Edno teh je recimo Boka, imate pa tudi Gljun, pa recimo izvire tele Možnice in tako naprej. Ne. No in nekatera korita so tudi še tako, so tudi dostopna, ker so bolj ali manj suha. No, med slapovi skoraj ne smem mimo slapa Kozja, ki je pa ni med večjimi, je pa med, gotovo med najbolj romantičnimi slapovi pri nas. No, ko sem že omenil jame, imamo v, na tem koncu Slovenije tudi vse tri presežnike. To se pravi najglobjo jamo, to je Čehi 2 na Rombonu, kjer je višinska razlika 1500 metrov. To je zdaj spet tako pri številkah. Ne? Če rečete 1500 metrov, dobro, to ni taka reča. Ne? Ampak zdaj pomislite, če se vi uspenjate, če hodite, ne? V hribe rabite za 300 metrov višinske razlike približno eno uro, recimo, ne? To je tako, kar pomeni, da je to že 5 ur hoje. Ne, zdaj, če se pa tle mislite, da treba jeti v jamo z jamarsko tehniko, skozi pasaže in to je to, je to kar podvig. No, še ena taka primerjava je možna, to se pravi, ta globina se jo lahko primerjamo s petkratno višino Eifflovega stolpa. In to je res, mislim, in dejansko sodi med najglobje, med te najglobje jame tudi na svetu. No, pa imamo pa še dva presežnika, to je pa Vrtiglavica, najglobje Brezno, ko je pa v eni stopni 600 metrov, to se pravi samo za dva Eifflova stolpa, ne, je, če dobro vržete kamen, pade na dno, ne, da bi se dotaknil stene, ne. Drugo je pa, potem je pa tudi še najdaljši jamski sistem, je pa Tolminski Migovc, skoraj 25 km, kar pa v svetovnem merilu ni kakšna huda dolžina. Ne. Imate recimo mamutske jame v Ameriki so 500 km recimo je dolžina rovo. Medtem ko pri globinah smo pa, tam pa smo še zmeri med tabolnimi. No, Jaka Čop je v knjigi Raj pod Triglavom objavil tole sliko kamnite gobe pod vasjo Krn in je bilo, potem smo jo prav nekaj časa smo jo iskali, no, pa smo se našli. Mal težje je bilo do nje prijeti, ker je bilo bolj zaraščeno okrog v tem času, odkar je Jaka Čop to sliku. No in tudi tukaj nam tudi ta goba ima povezavo s vodo. Ne. In sicer je to ostanek ledeniške morene. Po čem vemo, da gre za ostanek ledeniške morene? Kadar imamo rečne nanose, so prudniki posortirani po velikosti. To se pravi, ta težje stvari so bliži, mislim, so del od vode in potem imate do finga peska. Ne? Tudi, če gledate v takem v neki nasipu, boste tudi videli, imate lepo sortiran drob material, pa zaobljenje, ne, ker ga voda suče. No, tukaj je pa ta morenski material je pa tako, da bi ga en buldožer na rinu. Imate vse zmešan, mehno, pesek, velike skale in tudi nič ni zaobljeno. Ne. To je res prav sam tako narinen. Zato, ker to, kar je rinilo tole, ta material, je bil ledenik in je potem, recimo, odkole si predstavljate, na rob odrivu. No in taka morena je zelo občutljiva tudi na delovanje vode. To se pravi, ko voda pada, zelo hiter ta pesek odnaša. No in vidite, tukaj je bila pa na vrh ena velika skala. In ta skala je potem preprečila, da bi se tale bet, da bi voda tale bet odnesla. Ne? In je potem tukaj in je takole ostal. Tako da to je tudi še danes ena taka zelo, zelo lušna reč za pogledati, recimo.
No, potem imate tudi take nenavadne stvari, kot je tale križ tle pri Klužah, not v steni, in imate tudi eno zanimivo zgodbo, kak je zakaj je ta skala tako prepočla, ampak se pravim to mogoče kdaj drugič. In je zanimivo, da vse take nenavadne oblike v naravi so ljudje bili pozorni na njih in so jih uporabljali ali kot orientirje, ali so recimo iz tega kakšno zgodbo napletli, ki je imela neko sporočilo za ostale. Ne? No, tukaj smo zdaj v glavnem gledali, zdaj, kaj je neki primerov teh naravnih posebnosti. Je pa to območje tudi že zgodaj bilo poseljeno. Imamo te zgodne naselbine, kot je recimo Toncov grad. Potem so zaradi te lege tolminske, ne, tle med Furlanijo, med Koroško, med Krajinsko in pa pol tudi med Kraškim delom, je ta del bil vedno zanimiv in strateško, in trgovsko, in tudi vojaško. Tako da imamo potem praktično od vsakega obdobja se tle najdejo sledovi, ne, recimo od teh od Napoleonovih prodiranj. Potem so tudi Avstrijci so pa rekli, zdaj bomo pa mi temu naredili konca, ne, in so potem tudi zgradili sistem utrdb tle pri Klužah. Tudi ime Kluže pride iz besede klaustra, to pomeni zapora, ker je že tle taka naravna zapora in zdaj seveda tukaj je zelo idealno, da ti to še malo podkrepiš s kakšnimi utrdbami in pa z orožjem. No, to je recimo spodna trnjava, ki je zdaj tudi obiskana in seveda tudi, bi rekel, zelo dobro uporabljena tudi za turistično promocijo. Ne moremo mimo, da vsaj neki rastlin, jaz sem drugač bolj, po duši sem bolj botanika, ne? No in zaradi tega malo recimo rododendron, potem tale alpska madronščica, slečnik in pa dvocvetna vijolica. Na tle ima res tudi dva cvetova, ker ni pa vijolična, ne? Čeprav je vijolica, ampak sodi tja. Včasih celo slikam kakšno žival, kot je recimo tale alpski kozliček in pa Apolon. Dve vrsti, ki sta zelo popularni, zlasti zaradi tega, ker ste se znašli na seznamih evropskih direktiv, verjetno ravno zaradi tega, ker ste taki že dolg znani. Pri nas tudi že, recimo Apolon je tam od leta 2022 tudi zavarovan, in dejansko je Apolon vendarle sod med bolj ogrožene metulje, pa ne zdaj, da bi ga kdo okay, zaradi, da bi ga zelo lovil, ampak zaradi tega, ker se zaraščajo odprte površine, gosenice tega metulja se pa hranijo prav za eno posebno vrsto humulice in zdaj, če ta humulica ne raste, se tudi metulj ne more razmnoževati. Z botanko je povezan tudi Alpinum Juliana v Trenti, ki ga je zasnoval Tržačan Albert Bois de Chene. To je bil tudi prijatelj od dr. Juliusa Kugija. Dr. Julius Kugij je imel pa tudi eno tako, bi rekel, botanično ozadje in sicer njegov botanični mentor je bil tržaški botanik Tomazini. In njemu je bilo pol všeč, da je videl, da je tam en mlad, prav tak našpičen, ne, mladenič, ki se zanima za rože in mu je pol tudi dajal razne ideje, kaj naj poišče, kakšne botanične redkosti in ga je opozoril na eno rastlino, na skabiozo Trento, trentarski glavinc, ki ga je opisal Baltazar Rakeleta v 18. stoletju. No in Kugi je vse življenje iskal ta trentarski glavinc in ga ni našel, odkril je pa Julijske Alpe in je postal poet Julijskih Alp. Tudi velik vrhov je prvi osvojil, bomo še pa slišali s pomočjo seveda domačinov.
In na koncu je bilo pa grenko razočaranje, ker je en dunajski botanik razvozlal to zgodbo v zvezi s Cabiozo Trento in to na nač romantičen način. In sicer ugotovil je, da gre za eno dost pogostno kraško rastlino, ki pa na severu gor po hribih bolj krmežljavo rasla in zgleda, da je en tak primerk ake našo in ga opisu, tako da iz te trnulčice na koncu en tak beden zaključek bil. Ne. No, tako, v Alpinumu Julijana, ki ga zdaj upravlja že leta Prirodoslovni muzej Slovenije, se splača zlasti tam nekje konc maja, začetek junija, potem pa zato, ker je na nizki nadmorski višini veliko manj cveti. Ne. To je recimo bohinjska perunika, pa vulfenija, koroška vulfenija. Blizu Alpinuma Julijana je zaselek pri cerkvi, kjer imate tudi ta zelo znamenit kip Črne Marije, ki je pa izpostavljen sam na ta največje marijine praznike. Drugač imate pa eno Jožefovo podobo pred tele, je to zakrito. Ne? No, to je spomenik dr. Juliusu Kugiju. Pri tem bi pa rad povedal, da ta spomenik na nek način kaže tudi eno zanimiv ta odnos med meščani in pa med domačini. Kugi je seveda zaslovel svojimi deli in je postal zelo znan in potem je tudi tale kip Jakova Savinška, moja planinska zveza, postavila, odkrivuje nove vrhove in tako naprej. Ampak ob teh njegovih uspehih so v senci ostali tudi domači gorski vodniki, ki so mu v bistvu ne samo omogočili, ampak v nekih primerih tudi rešili življenje na teh turah. No in tudi trentarski vodniki imajo svoj spomenik, ampak to je ena taka skromna plošča ob cesti, in recimo zdaj nekaj letje se temu spominu se tudi udolžil Triglavski narodni park, da je v novih prostorih eno sobo tudi posvetil spominu trentarskih vodnikov. No in ta odnos se potem tudi še kaže skozi zgodovino do današnjih dni. Zelo velik pečat je pustila na tem območju tudi Soška fronta, prva svetovna vojna, in ki je zaradi vstopa Italije v prvo svetovno vojno, oziroma prestopom na stran Antante, je potem tudi odprla, bi rekel, to fronto, za katero je bilo značilno velik žrtev in pa visokogorsko bojevanje, o čemer lahko tudi vidimo lepo predstavljeno v Kobariškem muzeju. Tudi ta preboj pri Kobaridu, ki smo nekateri tudi rečejo, čudež pri Kobaridu, Italijani mu malo drugače rečejo, a ne, ker je bila seveda to hud poraz. Vse skupi, na vse to skupi pa spominjajo grobišča, kostnice in še zgleda, da se iz tega znamo nač naučiti. Tudi ne za današnji čas. No, med drugo svetovno vojno je v cerkvi v Soči deloval tudi Tone Kralj, ki je znan po teh svojih narodnostnih teh barvah in pa motivih. No, tukaj je pa še posebej znano tej cerkvi v Soči, da se je upal sred druge svetovne vojne upodobiti Mussolinija, potem japonski simbol sonca in pa nemški simbol orla pod nogami nadangelja Mihaela in pa na križevem potu ob strani
pa je upodobil pa Hitlerja v Jerharcih, kako sodeluje pri križanju Kristusa. Tako da, da je pogumno dejanje in kraljeve te slike lahko posod na tem, na robovih narodnostnega ozemlja lahko sledimo. No, ker smo že malo tudi rekli, da bomo še kakšno reč o varstvu povedali, vidite, na Goriškem je bila prvič na Slovenskem, zavarovana Planika leta 1896, 10 let po tistem, ko je bila zavarovana na Salzburškem. No in zanimivo je, da je ta predpis je trojezičen, zato vidite po teh podpisih Frančišek Jože, Francesco Giuseppe pa Franc Jozef. Potem je bil pa po prvi svetovni vojni, ko se je začela nova država sestavljati, SHS pa potem kmalo na to kraljevina, je išel en dokument, spomenica, ki je imel 4 točke, ustanovitev zavarovanih območij, zavarovanje rastlinskih in živalskih vrst, jam in jamske favne in flore in pa popularizacija narave. Zanimivo je, da v tej spomenici ni nobene reči seveda iz zahodnega dela Slovenije, zato ker leta 20 ta meja še ni bila, ker to je bilo januarja 20, pogodba v Rapalu je bila kasneje in seveda ta del sploh ni bil omenjen. Sploh je ta spomenica izrazito krajinsko-centrična, to se pravi, so največ tle sodelovali strokovnjaki iz takratne bivše, no, krajinske. Medtem, ko je pa v naravarstveno zavest, je pa Soča vstopila zelo intenzivno leta 1964 z načrtom akumulacije HE Trnovo pri Žagi. No in to bi bil en 50-60 metrski jez, ki bi potem, so to zapravo potopljena bi bila čez Soča in to jezero bi bilo gor do Bovca. In to je takrat na to začela opozarjati naravarstvena stroka. In takrat jo je vodil Stane Peterlin. No, ampak to je bilo zanimivo, to je bilo obdobje, ko je že v svetu, tudi so ta okoljska gibanja bila že bolj v razmahu. In dejansko naravarstvena služba ni bila osamljena. Pridružili so se številni drugi, to so bile številne polemike in zanimivo je, da so bile tudi javne tribune, kar za tist čas je bilo to že bolj izjema kot pravilo. No in na teh javnih tribunah, ko berete te zapisnike z teh javnih tribun, je bilo vsega od pritiskov do najetih žvižgačev, do vsega, vse sorte. Ne? In pol tako so recimo temu zagovorniku, proti elektrarni so rekli, postavili ti bomo spomenik v Česoči 50 metrov na dno akumulacije, ne? In tako naprej. No in potem je leta, to se pravi, zadnja seja izvršnega sveta 30. junija 66, oziroma skupščine 66. leta je pa sprejela en tak ključen sklep, da na območju Soče elektrarne ne bo. Da naj se pripravijo nove študije, tako iz za elektrogospodarstvo, ki naj se usmerijo na manj občutljive vire za pridobivanje energije. In zanimivo je, da so samo, to se pravi, 4 poslanci so bili proti, ne en zdržan, kar je z veliko, mislim, res večino ta predlog potem bil. To je bilo veliko presenečenje in temu jaz rečem, da približno tako, kot je bil preboj pri Kobaridu, takrat odločilen za Soško fronto, tako je recimo bila ta seja skupščine odločilna za, ne samo za Sočo, ampak tudi za slovensko varstvo narave, ker je eno tako bistveno reč
preusmerila. In pa seveda, tle ne smemo pozabiti, da tle se pa, to je bil prvi tak primer, da se tle civilna iniciativa, kot je danes rečemo, tudi in organizirala, izpostavila in tudi oglasila. No in po en stran so zdaj tile elektrogospodarstvo dejansko so šli pol iskati druge alternative. No in zanimivo je, da je takrat tudi neka druga alternativa, bila pa tudi strani načrtovalcev. Ker tle so se pa zdaj tudi prebudili, rekel tako, tudi načrtovalci Zavod za družbeno planiranje, takrat je bil Matjaž Jeršič tam, in so dali potem eno naročilo urbanističnemu inštitutu, da se pripravi en tak načrt, da se te druge opcije razvoja za Posočje pripravijo. No in vidite, in je potem nastal tale načrt za Julijske Alpe, to se pravi za gorenjski del in za soški del, ki je bil zelo, zelo ambiciozen. Ne? Se pravi, vse je bilo in tako da takrat župan se je zgrozil in rekel, pravi, debelak, ti si vse zelen pobarvil. Ne? No, ampak vidite, tukaj je šlo zdaj tudi za ta preobrat v miselnosti, da pravzaprav razvoj tega območja, da ima druge potencijale, kot je pa recimo pridobivanje energije. No in to se potem, to je bilo tam v letu 70, vmes so tudi potekale razprave glede širjenja Triglavskega narodnega parka, ki je bil najprej ustanovljen leta 24 v dolini Triglavskih jezer, razširjen leta 61 in potem to v tej veliki obliki sprejet leta 81. No in ta park leta 81 je velika posledica tega debelakoga preboja v razmišljanju. Seveda tudi park je tudi zlasti na tele tolminski strani ima precej drugačne meje, kot je takrat recimo debelak tudi začrtil. No, kaj pomeni recimo tudi zavarovano območje tudi za lokalno sceno? Zanimivo je bilo to, da je bila ena prvih odločitev, da se v Trenti zgradi informacijsko središče. Zakaj ravno v Trenti? Zaradi tega, ker je Trenta bila na tem, da se izprazni in da se recimo neko jedro razvojno spraviti. In dejansko je ta informacijski center tudi to vlogo potem prevzel. Ne? Tudi domačini se v tem, Trentarji so se tle sploh dobro znajdeli, ne, so, znajo recimo te stvari, tudi ta potujoča trgovina, ki jo organizira lokalna zadruga, je tudi mobilna informacijska točka parka. No, če pa pogledamo zdaj recimo podobo, vidimo, da je pri nas te pristne narave komaj, ki je povsod vidimo sledove delovanja človeka. Ne? In kar pomeni, da je ta prisotnost človeka v tem času je del tega prostora, je integralni del tega prostora. In zaradi tega je tudi s tem povezana spretnost predelave, ki ni nič drugega kot pač ena dobra prilagoditev na temu, kako preživeti. In s tem tudi je visoka kakovost in zdaj te izdelke lahko prodaješ tudi po razmeroma dobri ceni, če imaš zatem zgodbo, s katero lahko potrošnika pa tudi prepričaš. Ne? Je pa tak aktivn prostor z ekstenzivnim kmetijstvom je tisti, ki oblikuje krajino, pa tudi oblikuje rastlinstvo in živalstvo. Tole so recimo primer enega osata ali pa recimo tele, to je oskulisna probjeda, ki je endemit Julijskih Alp, to se pravi samo v Julijskih Alpah raste. No in obe te rastline jih v bistvu paša spodbuja. Prva zaradi tega, ker se živina izogiba, ker je bodeča, ne? Ta pa zaradi tega, ker je strupena.
Zdaj, če gremo pa še malo na, malo na tale turizem, skozi park, skozi ta del parka vodi ob Soči izredno lepa soška pot, na katero se zdaj še priključujejo še se, razne druge, Via Alpina, Alpe Adria, Mirovna, pot Miru, a ne, Julijana in tako naprej. No in take, vso to infrastrukturo je treba tudi redno vzdrževati, da je varna. In zaradi tega je tudi pomembno, da se te tudi finančne poti, da se potem tudi od tega, kar je, prihaja dohodkov turizma, da se potem tudi za vzdrževanje teh poti potem tudi razporedi. Ker problem ni samo pot, problem je vsa infrastruktura, parkirišča, sanitarije, vse, poznate zdaj, kak gor zgleda na Vršiču ali pa recimo pod Mangartom in tako, ne. Potem pa jasno je, da ko te poti privabijo ljudi, potem moramo pač nekak to znati upravljati. In pride pa tudi do spora med uporabniki, ne, med ribiči in raftarji, med, med kolesari in pa pohodniki in tako naprej. Ne. In vse te stvari navadno nimajo veliko povezave z varstvom narave, ne, bolj stvar, stvar. Tudi nebo je polno, a ne. Potem ne samo poleti, tudi zimske sezone so. No, tako da prijemo do tega, da, da tukaj je treba paziti. Tle so ene čist take zelo preproste zakonitosti, ki, ki jih je objavil Butler. Vidite, najprej imate tako, skoraj nič obiskovalcev, domačini poznajo stvari, potem pridejo določeni ljudje, ki poznajo stvari, začnejo to, to promovirati, a ne? In potem se začne zadeva razvijati, razvija se infrastruktura in raste število obiskovalcev. Domačini, ko so tlele še v tem delu navadno prav nadušeni na temi, kako je prihajajo, počas postanejo siti vsega skupaj, a ne, tega preveč je, a ne, in, in potem se lahko zgodi, da, da ta krivulja začne turističnega obiska, lahko začne padati. A ne, zato, ker zakaj bi jaz hodil sem, ko je itak preveč ljudi, a ne. No in, in tukaj je zdaj ta umetnost je, kako zdaj tukaj, kje narediti scenarije, kje narediti scenarije, da se recimo ta kritična, kritična meja ne preseže. A ne? In to je zmeri izziv za vsako območje posebej. Prvič, da se najde, kje je na tej krivulji in potem, da se zaveda, kak te stvari narediti. In tukaj je vedno pomembno veliko komunikacije, zlasti je pa nevarnost le napuh in pa bi rekel, lakomnost kakšnih posameznikov ali pa skupin. Zdaj recimo, v tem, v, na tem območju je tudi zelo močna zavest in pa tudi še veliko znanja tega starovirstva. Starovirstvo je zanimivo zaradi tega, ker nam veliko stvari zna razložiti, zakaj so v prostoru in pa tudi ta utrjuje ta odnos z naravo. Če imamo mi pravilen odnos do narave, potem tudi lahko v tisti krivulji ugotovimo zelo hiter, kdaj začnemo pretiravati. Tako da s tem pogledom iz Kozloga roba proti, gor, proti Soči bi jaz s tem tudi zaključil in sicer ne morem drugačko, kada s pesnikom Gregorčičem nekaj prav, ne jamrat, ne? Čemu li tvoj stok nespametno ljudstvo, ne? Treba je biti aktiven in se povrniti v prvotnost. Zdaj, kaj to pomeni? Ne, da gremo zdaj nazaj v kameno dobo, ampak da se mi povrnemo v, k tem virom in si na ta način pomagamo, da v zdajšnjih okvirih potem najdemo tudi najboljšo rešitev. In potem bomo našli posod izgubljeni raj prvotni. V redu. Hvala.
Istočnic ogromno, hvala za vse povedano, ker se mi zdi, ves čas sem občudovala, kako brez vsake priprave, brez vsakega, ampak zgolj iz verjetno dolgoletnih in zelo širokega znanja z tega vašega področja, ampak to, ko je postavljeno ta naš konec Slovenije, se nam zdi, se mi zdi, kot da bi tle zelo pogosto bili pri nas. Ste pogosto ja, v dolini Soče. Sem, čeprav bi bil raj še večkrat. Ja. Še večkrat. V tem času, ko smo bili zelo veliko doma, zadnjih dveh let, se mi zdi, se je malo spremenil naš odnos vendarle do narave, do tega, kako smo jo prej dojemali povsem kot samoumevno. Zdaj pa kar naenkrat, mislim, da če opazujem vsaj svoje vrstnike, malo starejše, malo mlajše, ki smo delovno aktivni, pa smo morali več časa preživeti v nekem zelo reguliranem domačem okolju. Postali smo hvaležni za to, da lahko stopimo iz naših hiš, iz naših stanovanj neposredno v naravo in tega ne jemljemo več kot samoumevno, ko smo pač po televiziji opazovali, kako tega nekateri ne morejo. Imate kakšen tak podoben vtis? Ja, jaz mislim, da nam to od tega obdobja bi se lahko več naučili, kot smo se. Zelo hitro nam zdaj prihaja na misel, da bi hitro padli v stare tirnice. Medtem, ko bi pa lahko nekaj dobrih teh covidnih lekcij pa vendarle tudi naprej vzeli. In ena je gotovo ta se mi zdi zelo bistvena, to, kar ste rekli, da se zavedamo tega, kaj imamo, da je dejansko to dar, da to ni, tega si ne smemo lastiti. In seveda smo neposredno odvisni od tega. Ne? Ne samo zaradi tega, da se dobro počutimo, ko gremo ven, ampak smo tudi fizično odvisni od vsak dih je odvisen od rastlin, ki so okrog nas. In skratka, to je ena reč, ki je zelo ključna. Druga je pa tudi ta, da mogoče je naš način življenja prehiter, prehlasten, tudi preveč grabežljiv. In zdaj, ko smo bili prisiljeni na nek minimalizem, bi lahko mogoče od tega minimalizma tudi kaj še obdržali, ker smo videli, da se da čist v redu preživeti z manj kakšnimi stvarmi. A ne? In tudi ti podatki, ki so kazali, ko je bilo zmanjšanje prometa, vsega tega, tudi, recimo tudi okoljski učinki so bili zelo hitro vidni. Ne? Ampak, se pravim, vprašanje, pa še nekaj bi se lahko tudi od virusa naučila, ne? Da bi morali biti bolj virulentni. Ne? Mi bi morali biti bolj virulentni v tem prepričevati ljudi, ali pa ne prepričevati, ampak v bistvu tako na tak bolj virusni način, ne? Da jih da spreminjajo miselnost, da so pozorni na te stvari, zaradi tega, ker bolj kot predpisi do neke mere dajo neke okvire, ne? Ampak odločilne so pa naše osebne odločitve in ne moramo se mi osebno odločati za ohranjanje enega dela narave, če do njega nimamo odnosa. Ne? In v tem moramo biti bolj virulentni, ne? Da gremo čim več ven, ne samo iz gole rekreacije, ampak da tudi doživljamo. Ne? Na terenu. Ja. Ja. Vsi, ki živimo nekje v bližini državnih cest, pa tudi tu v našem okolju, kjer je že tako manj prometa kot recimo v večjih središčih, ne bomo pozabili tega obdobja, ko je promet dejansko utihnil, ko ni bilo recimo lahko po 10 minut nobenega avtomobila, kar je bilo dejansko nenavadno. Si bo narava res, si tako hitro lahko oddahne, to je trajalo morda mesec, dva, potem so se stvari malo spremenile, ampak globalno nekaj dve leti imamo, ne, takega predaha. Se bo to poznalo? Se pozna naravi? Ja, mislim, veste kak je, narava dela na dolgi rok. Ne?
In jaz sem dolgo leta kot poklicni naravarstvenik sem imel malo šizofrene pa občutek odgovornosti pa nekaj, dokaj enkrat nisem gotovil, da je brez veze, zaradi tega, ker narava v principu ne potrebuje našega varstva, ampak ga mi potrebujemo za svoj obstoj, da se zavemo, da smo v isti hiši, vsi v eni hiši, na enem čovnu, in da kar delamo na račun drugega, se nekje pozna. Ne? In zdaj to je tako. Narava bo preživela in to se spomnim, nemški naravarstvenik je enkrat povedal en tako šalo, ne? Je rekel, se sreča ta Mars pa Zemlja, pa prav Mars, Zemlja, nekako kaj, ne? Prav v redu. Ne? Prav, ja, pa ni, nekaj ni čist v redu. Ne? Ja, je, je. No, pa povej, kaj ni v redu. Je rekel, homo sapiens, pa je rekel Marsa, bo prešlo. Je minilo ta bolezen. Bo minilo. Ne? Tako da je, tukaj ne smemo biti toliko naduti, pa misliti zele, kako bomo mi naravo rešovali. Mi moramo v bistvu spremeniti način življenja in se bojo pa tudi stvari uredile. Ne? Tako da... Ampak nam pa po drug stran pa kažejo tudi ta kratka obdobja, koliko v bistvu narava lahko razmeroma hitro odreagira. No, to pa. In po drugi strani, ne, sem si pa prav izpisala, ko je bil ta članek zdaj proti koncu vašega prikazovanja 1966, ne, odbor proti hidroelektrarni Trnovo, vendarle v tem članku pa zapisano, je presodil, da je namesto te dejavnosti potrebno v Posočju, v dolini Soče, bolj načrtno in hitreje razvijati turizem. Mm-hmm. Že takrat, leta 1966, nam, ki živimo tukaj, se nam zdi, da se je turizem množično in zares neustavljivo začnil razvijati šele v zadnjih letih. Mm-hmm. Kar opazimo praktično v vsem letnem obdobju, ne samo v poletnem času, ko je bilo to bolj običajno. Ne, turizem je tudi v Posočju sedaj izbruhnil. Ja, seveda. To je točno se vidi po tisti krivulji. Ne? To se pravi, leto 66 je bilo tisti spodnji del, začetek tistega strme rasti. Ne? In gotovo, da je ta intenzivna promocija, velika mobilnost, in pa seveda tudi mediji, je to je zdaj, ampak tukaj je treba paziti, ne? To se pravi, ti po eni strani s tem res veliko ljudi privabiš, sem potem, ko so pa enkrat tukaj, je pa težava. Ne? In zaradi tega moraš ti sočasno ne samo promovirati, moraš tudi stvari hkrati popravljati. Ne? In še nekaj je, če želiš ti ohraniti kakovost in tukaj je tisto, kar vleče je, bi rekel, pa ne samo narava, tudi kulturna krajina in kulinarika. Ne? In zdaj za kulinariko potrebuješ ti zdravo, ekstenzivno kmetijstvo. Ekstenzivno kmetijstvo v globalnem trgu nima mesta, zato ker cenovno ne more. Lahko samo, recimo, takem. Sam zdaj, če imaš pa ti recimo, bom rekel zdaj, hipotetično kmetijo, ki naredi apartma za turiste. Ne? Naredi tri apartmaje. Ima skozi polne. Pa ugotovi, da je brez veze, da ima hlev, pa da more kositi, pa ne kaj to. Iz hleva naredi še 6 apartmajev. Ne? Ampak s tem ne obdeluje več tizga in tudi zgubi vir, recimo, kakovostne hrane. Ne? In to so te spremembe, ki so seveda, ki jih ekonomija po svoji logiki usmerja tako. Ne? In je treba tukaj biti zelo pozoren, da potem lahko uravnavaš. Ne? Ker recimo podeželje, naše podeželje, mi nismo divina, ne? Naše podeželje brez kmetijstva, je, in tudi recimo zdaj tudi druga stvar so, ne vem, tudi velike zveri, ki prihaja. Ne? Če ne bomo zdaj pripravljali se na to, bo takrat, ko bo zelo hudo. Ne? In to so take reči, ki jih moraš dolgoročno misliti, medtem ko pa žal, recimo, kar je načrtovanje politike, je v glavnem na 4 leta omejeno. Ne? In dolgoročne stvari niso toliko privlačne. Tle pa vse gre na dolgi rok. Ne?
Me prav spodbujate, da vas vprašam kot varuha narave, če lahko podate neko oceno, potem, ko se zdaj turizem v Posočju vendarle upamo krepi in razvija, kakšno je po vašem mnenju stanje trenutno narave v Posočju? Kje smo na tej krivulji? Bomo, morda imamo možnost, da zadržimo tam, kjer je za nas ugodno in ugodno seveda za razvoj? Glejte, seveda je možno, da sam to je tako, ne? To je treba vzpostaviti res z močnim sodelovanjem vseh, ki so na tem področju. To je pri nas je ta težava, ne sem bi rekel, v Posočju ali pa kjerkoli pa na vseh področjih, je ta vzpostavljanje zaupanja in sodelovanje. Ne? Ker noben posameznik ne more te krivulje, lahko sam prispeva. Ne? In zdaj recimo, če pa hočeš ti te stvari uravnati, se moraš pa skupaj usesti. Ne? In zaradi tega jaz pravim, je fajn, da so recimo tile te recimo razvojne agencije ali pa eni taki, ki lahko prevzame neko, ali pa tudi zavarovano območje, neko koordinatorsko vlogo. Ne? Ker da ga če zmeri tako, ne? Če bo en od glavnih nosilcev začel biti koordinator, bojo drugi malo po strani gledali zdaj kama za bregom. Ne? In ni rečen, da bo to sodelovanje tako steklo. Ne? Tako da, ne, mislim, potencijalno imate vse, naravne itak, ne? Tudi imate sposobne ljudi, sem zdaj tlele pa vprašanje, kak bo šlo s sodelovanjem. Ne? To je tak slovensko vprašanje številka ena, pa ne sem slovensko. Ja. Pa bi ta trenutek vseeno zdaj kar sprostila to najno debato med nama in morda dala besedo še komu ali pa komentar ali pa karkoli, kar bi dodali ob vsem, kar smo videli in slišali v tem večeru, ker se mi zdi, da ste tukaj tudi taki, ki bi morda doktorja Petra Skoberneta radi sami kaj vprašali ali pa pač dodali iz vašega področja prav kakšen vtis in mnenje. Tako da izvolite. Jaz bom prebil let. Pa sam na ono zgodbo, nekaj prej od Soče, same pa drave povedali, ne? Ja. Zdaj, na tiste zgodbe je tudi to, da je pač to zgodbo zmagovalci, pripovedujo zmagovalci, ne? Ker po mojih izkušnjah, pač jaz te poznam, moji otroci poznajo, ne? Ampak tako v Ljubljani, pri sodelavcih, noben ne pozna. Prijatelji tam iz Maribora, noben ne pozna te zgodbe, ne? Tako da, ne? Se mi zdi, da pa tu verjetno vsi. Vse drugače imate vi tle tudi zelo lepo zbrane, ne, te etiološke zgodbe z Bovškega, te razlagalne, ne, in so, to je tudi super, super zaklad je, ne, da se te stvari ohranjajo in to so zgodbe, vse so za prebrati, seveda, ampak glavni del te zgodbe je, da so za pripovedovanje, zaradi tega, ker se, to mi je enkrat en indijanski poglavar v Kanadi je rekel prav, mi nič ne dajemo pisnega naprej, mi vse ohranjamo s pripovedovanjem z ljudskim izročilom. Ne? In je rekel prav, pa ne zaradi tega, da se potem tisto zgodbo na pamet naučimo, ne? Ampak je rekel zato, da dojamemo tist smisel, ki je za besedam. Ker vsaka taka zgodba je fabula je zaradi tega, da te pritegne, ne? Ampak ima pa sporočilo. Ne? In to se meni zdi, recimo res, koliko je tle ohranjenega tega, zapisanega, zdaj treba pač to spet vse. Če pravite, da poznajo otroci, pa evo, to je to. Jaz bi mogoče tudi vprašala. Najprej se zahvaljujem za odlično predavanje, da si odzmerno to imam občutek, ok, nisem prav domačinka, ampak se imam zdaj že par let za domačinko. Imam občutek, da ljudje kar samo umevno dojemajo, da je ogromno neke narave tukaj in da se jo imeli odzmeram in mogoče je potem tudi tak pristop. Ja, se je dovolj, se bo še čas, da bomo varovali, pač imamo tukaj, ja, ne, in mogoče pač tudi zaradi tega mogoče malo manj trajnostno ravnamo z njo. Ampak mene tudi tako, res zanima tudi vaš pogled na to, da se mi zdi dosti kratko poslušamo vsa ta zavarovana območja. Z
za katere si mislim, da je res treba pazljivo pristopati do njih, da ne dobiš odpora ljudi, kot zavarovano moče, aha, to pomeni zastoj pri razvoju, omejitve, neke dodatne naloge, ne? Da res ta komunikacija teče. Ampak se res sprašujem, zakaj se v tisto kapaciteto okolja ne vključuje človeka v stilu, koliko ljudi na tem območju še lahko prenese neka lokacija, neka naravna znamenitost, da bi se pač dejansko konkretno začeli pogovarjati o številkah. Pa ne zato, da se da konkretno omejitva. Konc koncu, čez 10 let ne bomo imeli več kaj pokazati, ker bo vse pohojeno, ker bo vse pač spremenjeno, pregrajeno in vse. In dejansko, ko se pa začnemo o konkretnih številkah pogovarjati, imamo še tak, ali pa recimo neki denarni vrednosti, potem tako ljudje trznejo in spet pol pride do tega problema, da je težko naravne stvari prenašati v denar, ok, se poskuša z nekimi ekosistemskimi storitvami, ampak vseeno. Mene zanima, zakaj se ne poskuša večkrat dati konkretno človeka tukaj noter, koliko je preveč ljudi na nekem mestu, ali pa do kakšne številke še lahko gremo, da bomo imeli še komu kaj pokazati od naših otrok na naprej. Ja, to je tako, ne. Zelo udobno bi bilo, da bi imeli številko, ne? Ker potem bi se sprostili do številke, pa mogoče malo golfali na ovom robu, pa iskali rešitve še naprej. Ampak je že tukaj problem. Ne? To jaz lahko recimo primerjam z enim letalom, ko je sestavljen ima tistih zakovic netov, a ne? Ima na tisoče. A ne? Vse je znetan, krila, uno. Ne? In zdaj recimo, če en tist net odpade, nič hudega. Avion bo glih tako še letel. Tudi tako ta drug. Pri enem netu, ampak ne veš, pri kjerem, se bo pa krilo odlomilo. A ne? In tukaj približno tako je s tom računanjem teh kapacitet. Recimo za Bleski Vintgar so zračunali eno številko. Mislim, da še zdaj kregajo okoli tiste številke, ne? Ker ne moreš ti argumentirati, kako zdaj en turist, ki hodi skozi Vintgar po tisti poti, kako vpliva na naravo. A ne? S tem, ko gleda noter, s tem, ko hodi, ne? Ako Švica in ne vem, ako diha. Ne? Skratka, če greš gledati popise rastlin, če greš gledati, kaj v vodi, nič ni. Ne? Je pa tako, da tudi velikrat nas moti, da vidiš posod množico ljudi. Ne? Je pa res, da recimo tam, ne vem, lahko je pohojen, lahko je tako, ampak problem je ponovno tako, da obisk sproži infrastrukturo, sproži motnje v vseh časih, a ne, to se pravi podnev, ponoč, zdaj recimo rekreacijo opazujemo, ne, da rekreativci zdaj pred službo grejo že nekam teč in zdaj se z nekam z avtom pripele, ne, in tudi recimo 4 zjutraj izčelko, tako, je to motna zavijati in tako, skratka. Ne. Potem, in, ampak recimo zdaj, ko bi pa hotel tole tako zračunati, in najbolj fajn je, da ti normiraš. To imamo mi zelo radi, a ne, da znormiramo, rečemo tok, tak, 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 zdaj pa dosem ja, več pa ne. Ne. In dosem se že na smrt skregamo. A ne. Tako da, zato jaz pravim tle bolj je tisto, recimo, če skušaš tam se najdeti na tej krivulji in recimo pol v nekem okolju, ki živi s tisto znamenitostjo, a ne? Lahko tudi služi od nje, tukaj ne pomeni, da tam lastniki, oni se ti, in tam pol poskušaš najdeti recimo eno obliko. Po drug strani rečeš tudi tako, gledajte, ko je Cankarjev dom poln, ne? Je konc, da moraš, ne? Greš na drugo predstavo. A ne? In tukaj je pa tako, da vsak, ko pride, ima občutek, da ima zdaj to ustavno pravico. Mi imamo po ustavi zagotovljeno pravico, mislim, to imamo eno zelo veliko pravico, a ne? Da mi lahko tudi po zasebnih po zasebnem svetu hodimo, da ne delamo škode. Mislim, ne smeš pa delati škode. Ne? To je silen privilegij. Vse veste, ima pete čez v Italijo, ne? Proprije ta privata, gotovo. Ne? In tega ne smemo zlorabljati. Ne? Tudi treba se zavedati lastnika, se treba zavedati narave.
In zaradi tega je tukaj en tak zelo preprost recept za osebno rabo, a ne? Da rečeš, je obzirnost. Rečeš, a smem? Ne? Ko si sam misliš zdaj? Kaj zdaj s tem, ko počnem? Kakšen je ta moj zelo vpliv? A ne? Tako da, zdaj, a bi jaz mirno gledal, da bi recimo zdaj, če bi bilo to moje, da bi tlele zdaj en to delo, kar je zdaj delam. Ne? Tako da, mislim, tak čisto. Ampak drugač pa tole, jaz sem zelo rezerviran do teh računanj. Tudi ekosistemske storitve so zanimiv prikaz, kako, kako ekonomistom in politikom, ko zelo težko jim z nedenarnimi argumenti kaj poveš, da jim rečeš, glej, tole, da tlele oprašujejo živali ne, zastojn, zaradi tega imamo mi to pa to pa to in to pride tok, ne, to zračunajo zdaj. Ampak drugač, jaz teh računov nič ne rabim. ker so itak pač eni računi. Ne. In tudi oni rečejo ekonomisti, it's not bankable. Pa vseeno mogoče mislite, da smo v tem zgodnem Posočju že presegli uno nosilnost, da smo že v tistem rdečem? Tako je, imate, veste, kaj je tudi pri nas problem Slovenije, je ta izletniški turizem, to se pravi enodnevni turizem, a ne? In ta je zdaj v špicah, kar pomislimo Vršič, Mangart, Izvir Soče, mislim, so točke, kjer smo rdečem. A ne? Zdaj recimo en tak pozitiven primer, recimo, se mi zdi kot trend, je recimo Bohinj, a ne? Bohinj recimo zelo umirja zdaj promet. Zdaj se zelo ljudje, obiskovalci godenajo, ne? Ampak to je, imate pa zdaj ogromno možnosti z javnim prevozom, zastojna pa za mehn denar se po Bohinju pokluka, Bled, skozi vozi avtobusi, ne? Gor na planino Blato imate prevoz in ko se tukaj le tudi za Javorca pa tole. Ne? To so recimo poti, ko ti pol umiraš. Jaz sem bil zdaj lan novembra v švicarskem parku. Oni imajo en sam narodni park, ki je pa rezervat. Zapravo, rezervat. En človek not ne živi, imaš, mislim, da 23 peš poti, sicer ne 200 km tizga, z poti ne smeš dol stopiti in to je to. In oni so zdaj na teh točkah, ki so za vstop na te poti, na ta parkirišča, so zmanjšali za nekaj parkirnih mest. In sicer so v tistem mestu Cernec, ki je izhodišče, ki je približno ne, manjše od Bovca, mislim, ja, kaj sem, ko je en lok pod Mangartom, no. So tam, imajo parkirišče to in imajo potem javn prevoz in če si ti gost v Cernecu, v hotelu, plačaš nekaj malega več takse in imaš pa ves javn prevoz zastojn. Ne. Tako da na ta način prevabljajo in umirajo. In zdaj recimo za problem je pa tle, je pa ta enodnevni turizem. Jaz recimo prijem z Ljubljane, ne, me briga me zdaj, da bom spal, da bom ne vem kaj. Ne. In tukaj ste videli zdaj z Bonija. Ne. Boni so naredili v bistvu nek preboja. Ne. In Švicari so tudi rekli, za časa COVID-a se nam je obisk parka močno povečil, tujcev ni bilo, domačih je bilo bistveno več. In povečali se jim tudi te prekrški. Ne. Ampak to je tako, ne? Oni so imeli v letu 36 prekrško, ne? In to je povečana številka bila. Tako da, ampak sam bil je pa trend, ki so ga opazili, ki so rekli, da ljudje zdaj prihajajo čist druge sorte ljudje iz mesta, ki se tudi v naravi ne znajo niti gibati, niti obnašati. In rekel, in zdaj so celo to izobraževanje obrnali na glavo, da zdaj recimo te ljudi malo, da jih rečejo malo, pet po pamet, pa malo prema, pa tako, ne? Tako da se da, ne? In jaz mislim, da tele stvari, vsaj kakor jaz malo sledim, to gre počas tudi tukaj, ne? Ampak imate pa gotovo te špičaste
punkte, ne, kjer je pa, recimo, Vršiček je to zdaj en takih grozljivih stvari. No. Ampak, vidite, tam je tudi težko, ker je javna cesta. Ne. Vi ne morate zdaj tle zapreti promet, pa ne vem kaj. Ne. Ampak, vse bo. Sam, da se človek zaveda, pa si postal pol pa naprej. Kaj pa te, recimo, turistične nastanitve, pa kampi, pa v bistvu vse to, kar v bistvu se mi zdi, da nimamo niti, ne vem, te osnovne infrastrukture, da ne vem, trende, niti čistila naprava, recimo, ne požira, pa take zadeve. Se mi zdi, da je to še bolj problematično, ker ta trajnostni princip neke mobilnosti, se mi zdi, da se je zdaj že zelo uveljavil in da smo naredili korak naprej. Pa teh stvarih se mi zdi, da smo pa... Tudi tukaj je treba. Tukaj je treba se tudi zmeniti glede kapaciteta. Ne, to, tukaj je ena taka nenehna rast apsolutno ne preupošteva, ne, mislim, kot tudi že po nobeni logiki. Je treba pa tudi videti, zdaj recimo, tudi pol razbremeniti stvari. Ampak tukaj je pa težko, zaradi tega, ker recimo vsak, ki nekaj taga ima, hoče pa čim več tistega dobiti. No, in tukaj je pol, zato so pol tudi težave te stvari narediti. Ampak drugače je tle, teoretično je tle zelo jasno. Ne? Tukaj se bolje jeti, bi rekel, konzervativno, mehne kapacitete in pol, če vidiš, da ni, pa počas sproščaš, veliko težje, kot recimo zdaj, ker imaš že nek bum, pa pol jeti nazaj. Ne? Pa tudi, in isto velja tudi za te turizme na kmetijah, ne, da ostanejo to z veliko žlico, velika žlica tlele je zelo nevarna za prebavni sistem. Ne. Sam je pa tudi zelo težko to reči temu, a ne. Se imaš dosti 5 apartmaja, ne rabiš jih 15, a ne. Ne moreš to reči. Mislim, tukaj je to, moraš z ljudmi se vsesti, pa rečete, ima smisel, da imaš ti zdaj 15 apartmajev, a nima, recimo, lažje obvladaš 5, a ne, se ti imaš tudi s tistimi ljudmi dela, pa ni delovne sile, pa pride delovno silo od zuni, pa moraš za delovno silo imeti spet šole, stanovanja, ne vem kaj vse, a ne, mislim, to moraš imeti, ampak to so. Za razvojni center. Bom kar izkoristil še za eno vprašanje. Prej so bile velike zvari omenjene. Ne? Ja. Tradicionalna rada, ekstenzivna kmetijstva, velike zvari. Tukaj je konstantni greš. Ja. Med resori že. Ne? Tam tudi. Kaj prava pot? Trenite li se bojo bokov, recimo? Ja, seveda. Mislim, logično. Ker recimo vokovi pa drobnica, to ne gre skupaj. Zdaj, tako je. Zdaj za... Zdaj, zato pa pravim, to je zelo, zelo trd oreh in jaz moram reči, da smo leta recimo res te stvari, ta dialog, to recimo res ga moraš res zgajati. No, in je potem tudi v enem pred leti, v enem določenem trenutku vse razpadlo. A ne? Res in je zelo težko zdaj to obnoviti, sam je pa treba. Zaradi tega, ker je ta, vidim tudi trend zdaj v drugih alpskih državah, povsod zdaj lahko pričakujemo, no, da prej nas bomo imeli. In zdaj imamo tudi zelo močen odpor enega dela civilne družbe za odstrela, ne, ki tudi ni čist racionalen, ampak dejstvo je, da recimo tudi s temi se bo treba pomeniti. Ne. Mislim, to tukaj je, ker upravljanje z velikimi zvermi je zelo kompleksno. Je od preventivnih ukrepov do izplačevanja škod, do preprečevanja mislim, škodni sistem in pa seveda tudi odstrel. To se pravi, vsi segmenti morajo funkcionirati. Potem je tako lahko uspešno. Ne. Ampak, se pravim, jaz, kar se tega tiče, vam moram zelo odkrito reči, da sem vesel, da sem v penziji. Ja. Res. Na poprečno starost, to zdaj ni bilo. Ne, ampak je pa tako, ostane pa to opozorilo, da je to en tak latenten problem, ki ga ne smemo prespati.
Zaradi tega, ker takrat, ko se bo res pojavil, je v bistvu že prepozno. In je takrat tudi konflikt, takrat se tudi ne moreš racionalno pogovarjati. Ti se ne moreš z recem pogovarjati takrat, ko je imel, drug dan, ko je imel škodo. Ne? Ti se moreš pre te stvari. Ne? In dejansko se da s preventivnimi stvarmi veliko narediti. Problem je pa ta, recimo zdaj, če že glih, je ta, da je reja drobnice zdaj v Posočju postala drugačna, je postala zelo velik pol kmetijska. To se pravi, so ljudje v službah, pa imajo pol še drobnico in je pol prosta paša in je pol to težava. Drugač, recimo tu sem gledal v Švici, zato ker mi ne smemo to z notransko pa kočevsko primirati, ker tam imajo te stvari drugač urejeni, na ist način jih ne moramo tle. Ne. In tam so res, mislim, Švicari pa so tudi zelo, zelo besni in tudi zelo... Sam imajo pa tako, vejo, da druga ni, ne, in imajo tudi imajo nočno zapiranje, pa tudi imajo tudi recimo pa pse. Ne. Tako da, ne vem, ampak tukaj, ko se ta tradicija teh preventivnih ukrepov in spremenila in prekinila, je to zdaj drugače. Ne. Pa taka reč, ko zelo hiter postane, zelo hiter zdrsne v politične vode in takrat je pa debata postane pol čist drugačna, se ne moreš več. Ne, pa tudi pol zaupanje pada. Se, zaupanje je tista temeljna reč. Ne. Če bi se dal zmeniti, spet smo pri istem. A bi mogoče pa vse to kompleksnost tega prostora in recimo problematike lahko reševali recimo z vzpostavitvijo nekega krajinskega parka Soče, ki bi dejansko lahko pokrival ali pa imel neko središče, kamor bi ljudje dobili lahko te informacije, ker če ne se začne kar sami odločati ali pa presojati informacije, ker vemo, da danes je kar težko biti razsoden, na spletu imaš se polno informacije. Recimo tako, jaz na vprašanje, recimo vzpostaviti neko zavarovano območje, zmeri rečem, je treba dve stvari pogledati. Ne? Prva stvar je, rabimo nek predpis, neko dodatno omejitev. Recimo to časih lahko, ampak zdaj imamo mi toliko predpisov, da ponovno dodatnih omejitev niti ne rabiš. Drugo pa je, a je dodana vrednost. Ne? Ali zavarovano območje prinese neko dodano vrednost. Lahko je to promocija, lahko je to recimo neka koordinacija. Sam tako, ne, poglejte najprej, kaj imate že zdaj tle. Ne ustanavljati nekaj na nov, ko mogoče, ker spet se boste mogli isti ljudje skupaj usesti. Ne. In imate samo eno strukturo še več in pa se boste s tisto strukturo ukvarjati. Zdaj pogledajte, recimo, ne vem, zdaj čist tako blek, vam rekel, ne vem, imate razvojni center. To se pravi, to je že nekaj, ko že imajo neko koordinacijo nekje. Ne? In ali jih ne poznam, ali so nesposobni, ali kaj je. Ne? To se pravi, videti, recimo, kaj že obstaja. In potem pol iz tistega iskati. Tudi časih je tudi, recimo, občinske službe, so tudi, mislim, imate lahko zelo dragocene ljudi tam. A ne? Mogoče so tam kakšni speči krti, ampak so velik potencial. Ne? Skratka, najprej treba videti, kaj je, ker drugače, kaj se zgodi. Z zavarovanim območjem dobite novo strukturo, ki more iste tiste, ko so v prostoru, spet skup dobiti. Ne? In tako da, najprej okolj pogledajte, če pa res ni, tudi možno. A ne? Ampak jaz sem tle tako bolj malo. Ker recimo tudi tako, tudi Triglavski park, sem to je čist drugo pa večje, pa tri čist različne območja. A ne? Ampak tudi tam moraš tudi spet z občinami, z razvojnimi centri, to pa so tile, zelo velikrat so tile razni projekti, a ne? So ena taka možnost, da ljudi zmotivirajo, da skupaj prijajo. Ker kdaj ljudje sodelujejo? Takrat, ko imajo pri tem nek interes, pa ko drugom zaupajo. Ne? Ti ne moreš nekje sodelovati, če nič od tistega ne boš imel. Pa tle ne mislim zdaj grdo pridobitništvo. Ne? Tako.
Mislim, tudi da se imaš dober. Ne? Tudi to je lahko motiv, ali pa doš nekaj naredil, doš nekaj povezal. Ne? Ampak moraš imeti en interes. Če ga nimaš, ja, za kom jaz pol tja hodil? Tako da, mislim, vidim, da vidite probleme in boste tudi videli, kdo se okoli teh problemov, kjer so, in malo dajte, malo pogleda. In pol dobite eno kritično jedro in pol tisto kritično jedro pol raztura. Ni treba imeti krinskega parka. Če pa vidite, da ga rabite, ga boste tudi imeli. Morate logiko obrnati. Ne delati krajinskega parka zaradi tega, da bom nekaj sodeloval, ampak vi morate sodelovati in pol lahko z tega krajinski park nastane, ker bo ven padel. Ne? Če ne bo pa sam en izgovor, pa je ena brezvizna stvar. Ja, super. Hvala. Mislim, da je bilo to kar nekaj odgovorov na naše vprašanja o pravilnem odnosu do narave, v kateri sredi, katere živimo. In hvala za te lepe misli in nagibe, o čem naj razmišljamo, kako naj razmišljamo, ko se sprašujemo o tem, kako bi obvarovali to, kar imamo in tukaj hkrati kvalitetno in dobro živeli čim dlje. Tako da, gospod Peter Skobrne, najlepša hvala vam za res za ta prijeten večer. V tem, lahko rečem, malo intimnem krogu, ampak mislim, da je bil dovolj živ in živah. Ja, ja, to veliko bolj kunji ekran je, res. Ja. In naj vas obenem hkrati ob zaključku zdaj, ker povabim že na naslednji večer, naslednji teden, ko se bomo preselili v sosednjo stavbo čez cesto v kinogledališče. To bo predvečer praznika žensk in upam, da nas bo tudi deklet in žena tam veliko, pa bomo na tak bolj okoljevarstveni način morda praznovali ta predvečer, ko bo naša gostja, gospa dr. Lučka Kajfež-Bogataj. Tudi bo govora o vodi, o varstvu narave in seveda o vseh teh temah, ki jih zelo rada in zelo aktivno odpira. Potem pa bomo se še enkrat srečali tukaj v knjižnici, to pa čez 14 dni, tako da na vse te večere lepo vabljeni. Hvala vam za udeležbo nocoj in za vašo aktivnost.